Kaki dolg čas je. Kje ste vsi? Kaj to pomeni? Da celotna bajta zdaj za mene? Ni Alija, ni Maša, ni Polija. No, te pa grem v klapo malo šruknit. Oja. Mater, to pa je zelo domače. Pri sebi. Oja. To ti ali pa dobro delaš navs. Ja pa dobro. Vse za eno flašo se ne vzpuno, ne? O, mater! O, pizdaj! Zoki! Zdaj si ga pa posral! No, pa se še imajo v garaži polno pijače, hvala Bogi. Samo, prej sem dobil blagajno. O, shit! O, shit! Kje je denar? Joj, materno! Me bo ljubil! Me bo ljubil! Denar! O, Zoki! Sam ti trotl si. Pa kaki trotl? Ja, daj mi ti povej, kaj delaš tu. Prvo mi pa te ti povej, zakaj si ti prišel sem iskat nekaj v klapo in to sam? Ja, po denar sem prišel, ne pa v blagajno. Ga gor nesem onemu Aliju, da ga se šteje. Po blagajno? Ja, po blagajno, ja. Kaj te zdaj narobe? Ja, nič, ne? Ja, kaj se pa te nastavljaš? Daj spusti me mimo, no. Pa pojdi ti gor do Alija, jaz sem pa prinesel denar gor. Ja, valjda da boš, ja. Veš kaj, če si me enkrat pretepal, oziroma dvakrat, no, pardon, da ne boš spet me še enkrat, še ne pomeni, da bi lahko blagajno gor prinesel. Jaj. Daj, spusti me. Ne bo. Ja, pa daj. Zoki! Kaj je denar? Ja, kaj te jaz vem, ki je? Kam si dal denar? Lej, tega ga ni. Jaz nisem nikam dal denara. Kaj? Kam si dal denar, te spremeni? Ja? Ja, pridem. Samo tu Zokjo, ja. Nekaj razlagam. Ja, pa nekaj se moramo zmeniti. Pridem takoj, ja, no. Redo, ajde. Kaj? Kaj si naredil z narom? Ja, z narom jaz nič. Samo ko pa sem se ga prej napil kot žival, te pa še bil prej denarnica, tota blagajna polna, pol pa več ni bilo. Aha! Pridaj ti sem. Zdaj, če v minuti ne poveš, kje je denar, bo Ali zaklal tebe, pa mene, razumeš? Spusti me, da biš me. Daj, Zoki, kje je denar? Pa ne vem, ki je materna. Ej, takoj mi daj denar. Mater si se pa zdaj sral, samo, lej, kaj pa to? To je denar. Samo to ti denar pa zdaj smrdi. Denar sem požrl? Ja, očitno. A zato sem se tak napetega počutil. Ja, škaj, daj grem jaz zdaj gor, piči me, ali denar nes, da ga se šteje. Adio. Mater, nisem vedel, da ima denar tako dober okus. Sama, zdaj pa zaradi tega ritna lukna peče. Ubil ga bom in ga lepega ne svija. A ja, kura, da imaš ugar. Lahko že? Če sem rekel, kad se je da naj zredate gor na test, da zapikal, ga? Se opravčujem. Alo, jaz ne vidim, da to je zvigi. Ili not glavo. Oh man. A
že prišla not.